Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa pogovoru, katerega moto je Dan s plesom je odličen dan. In danes bomo takoj na začetku oddaje odlično plesali z državnima prvakoma v kombinaciji 10 plesov v kategoriji starejših mladincev. Kliče me lep plesni Živjo, Nik Visnovič. Nik Franci Visnovič pravzaprav, a ne? In Zala Hauptmann, Živjo, pozdravljen v Paradi plesa. Živjo. Dejva, zdaj, ker sem že tako v uvodu rekla Nik, ne, da te bom nekako cel pogovor klicala Nik. Mm-hmm. Nik, imaš pa seveda še eno ime, Nik Franci, ne, ja. Ker je menda oče. Ja. Nekoga ste počastili s tem imenom dvojnim? Ja. Se je prenašalo iz generacije, pa so se odločili, da bo še dalje šlo. No. Pa je lažje Nik kot Franci? Ja. Ja, okay. Zala, ti imaš samo en priimek, ja. Ampak nekaj plesalcev, so plesalcev že za sabo, a ne? Ja. Ja. Koliko? Zdaj je Nik tretji. Tretji. Uh-huh. Prej sem začela v plesni zvezdi, sem plesala sama. Potem sem dobila plesalca Lana Boleta. Potem sva se pa z njim razšla in čez nekaj časa sem iskala plesalca, ampak ga ni bilo v Sloveniji in sem ga našla potem v, na Hrvaškem. Matija Markoviča in z njim tudi plesala za Hrvaško. Tako da Potem pa se je našla nekakšna čarobna kombinacija. Ja. Ne? Nik, ti si pa zamenil kar 4 plesavke. Ne? Ja. Ja? Ti si bolj tako moški, a ne? Ja. Menjaš. Ja. Jaz sem pa začel v sambi plesati z mojo prvo plesavko Sofijo Sedovnik. In sem na to, mislim, da menjal 2017, sem začel z Ukrajinko Sofijo Tetjunik plesati v plesnem klubu Salsaro. Na to z Izajo par let. Potem sem naplesal še za Taniso, pol pa sem si želel malo več treningov, pa sem našel Zalo tudi tako, v Ljubljani. Zdaj je vajno partnerstvo staro, mlado, nekako dobro leto dni, a ne? Uh-huh. Kaj vajo povezuje, Nik, da sta se pravzaprav našla? Pa smo se tako kar ujela, tudi karakterno se. Dosti smejima, pa pogovarjama se veliko, pa iste cilje imamo plesne. Pomeni tudi, da se starši razumejo. Se mi zdi, da smo se kar dobro našla, no ja. Zala bi kaj dodala, mogoče seveda ambicije na plesnem področju, a ne? To je tisto, kar verjetno je pa razlog, da si z nekom skupaj na plesnem parketu, a ne? Ja, največ želiva dosežiti v mednarodni ravni, tako da upava na najboljš zdaj tudi, ko bova imela evropsko in svetovno v tendensu. Sta državna prvaka, kot sem omenila, v kombinaciji, sta tretja v letinu in druga v standardu 3-2-1. Kako vama je to, recimo, to sezono uspelo, Zala, da sta, da rečem, iz brona prišla na zlato? Ja, delali smo na tem, da bo tendens pa res najboljši uspel in tudi uspešno je, tako da sva zelo zadovoljna in ba sva ful presenečena. Tudi. Na zadnjem državnem prvenstvu, da ste postala državna prvaka. Ne? Vajna trenerska ekipa je, šef je nekako Capo di Banda Miha Vodičar, ne? Ja. Sodita oziroma plešeta za plesni klub Bolero. Kdo pa so še ostali? Imata kar precej, ne? Ja. Tako ekipico, ki skrbi za vaju. Ja. Za leti sta velik del prispeva tudi Lukaš Mošinka in Daša Marinescu. Pri standardu sta tudi Tara Bohak, David Osterčil, tudi Nika Bagon, pa Alenka, pa Branko Bohak tudi. Da, nas je kar veliko. No. Sta pa tudi nekakšen poseben fenomen naše plesne scene. Zala, ti si Ljubljančanka, Nik Mariborčan. Ja. In vsak dan je nekako relacija Ljubljana-Maribor in obratno. Ja. Ne? Kako vama to znese v tem času, ki je nekako tudi hektičen? Ja, jaz hodim v ponedeljkih pa v sredah v Maribor, Nik pa potem v torkih pa v petkih pa čez vikend tudi ostane v Ljubljani, tako da smo kar zorganizirani, pa tudi starši veliko komunikacije dajo pri tem. Starši so verjetno taksisti tudi, a ne? Ja, to. Koliko pa je to nekako fizične moči potrebno, da se ti skoncentriraš? Tudi, bom rekla, na ta del vožnje, ne, prevozov, pa potem biti še 100% na treningu. Nik, kako to pri tebi laufa? Vse je kar naporno, samo probamo to vožnjo izkoristiti kot nek počitek, da smo spočiti potem za trening ali pa za kakšno učenje med šolskim letom, da se sprostimo. No.
Tako da sem pričakoval, da bo bolj naporno to. V principu zgleda tako, kot da imate šoferja, ne? Ja. Da ste v službi in vaju pride šofer iskati in potem izkoristi ta čas. Sta tudi dobra učenca, ne? Šola nekako ni problem ali dela kakršnekoli težave? Ne. Pa jaz sem se zdaj odločila, da se bom prepisala. Aha, zdaj si končala kozmetično šolo, ne? Ja. Drugi letnik. Ja. Ja. In zdaj se bom prepisala na Eurudio. Aha, ker? Zato, ker da si lažje uskladim stvari po izpitih, pa tako. Tako da se mi zdi, da mi bo zdaj še lažje. Nek ti pa si druga gimnazija Maribor, a ne? Ja. To je ta slavna vaša gimnazija, a ne? Ja. Ja. Super, res. Učitelji. Učitelji se zelo prilagajajo. Se zelo lahko usklajujem za treningi. Nimam nikoli nobenih težav. Teste lahko pišem, ko nimam kakšnih tekmovanj, tako da res. Super, no. Vam grejo do zelo naproti, kar se tega tiče, ne. Zala, sta starejša mladinca, ko pa boste prišla med člane, bo pa se nekako začelo zares, jaz tem upravim. Čeprav pri vama gre zdaj le že zelo, zelo hudo zares, ne. Koliko razmišljate o tej res zadnji kategoriji v vajni karieri? To bi jaz rekla, da je zelo dolgi rok. Ampak razmišljamo spet v mednarodnih dosežkih, stopničke, to je najna želja v bistvu. Tako da bomo pa videli, kam naj jo pot pripelje. Nek, kaj to pomeni stopničke? Tudi tretja bo v redu ali postati evropski svetovni prvak? Ja, cilj je vedno prvo mesto, ne? Ampak začetek prve stopničke smo razmišljala, sploh v članske kategoriji bil to velik dosežek za naju na kakšnem evropskem ali pa svetovnem prvenstvu. Tako da to je večino naj cilj. Pa tudi, da se v plesu izboljšamo. Ja, o tem smo razmišljali. Drugače pa se probavamo bolj osredotočiti na ta trenutek zdaj, se mi zdi. Zala, so tekmovanje največja motivacija pri vama? Ja. Ja. In priprava, make-up, frizura. Vse. Vedno si tako kot iz škatice, ne? So vse obleke tvoje ideje v sodelovanju z Zdenko Arko. Zdenko Arko, ja. Ja, so moja ideja in od mami ideja. Tako da skupaj najdeva eno pot in pol nam uspe take lepe in dizajne. Tudi potem Niku sugerirate, kakšen bo ali Nik si samostojen pri tem oblačilnem delu plesa? Vse sem kar samostojen. Si, ne? Ja. Kar. Važno je, ne? Tudi ta vizualna skladnost na parketu, ne? Sploh najbrže, Zala, ko prideš na mednarodno prizorišče, ja. Zastane dah včasih ob kakšnih oblekah, ki jih vidiš tam? Ja, so zelo bogate. Na čem, recimo, najbolj gradijo tako obleke? Pa mislim, da ful velik bleščic, da se svet, velik perja je zdaj tudi nazaj prišlo. Res. Pa nekako sledijo modnim trendom, ne? Tudi to, kar je recimo v normalna moda, je potem, se vidimo tudi na plesnem parketu lahko, a ne? Kakšna je recimo karakteristika Zalenik? Kaj ti je všeč najbolj pri njej? Povejmo, da nista par zasebno, ampak sta samo dobra prijatelja. Odlična prijatelja, ne? Ja. Ok. Meni je najbolj všeč to, da je mar za druge ljudi. To je zelo redko, se mi zdi danes. Aha, ja, res je. Pa tudi tako, da smo humorno usklajena, se mi zdi zelo pomembno za ples, da ni celi čas samo trening, pa potem domov, pa spet trening, da se tudi smejima, da razvedrima tudi treninge. Potem delovna je zelo, ko se nekaj zada, pol tudi naredi. A ima kakšno črno piko? Trmasta je zelo. Aha. To pa. Si težko dopove drugo mnenje. Aha, aha. Zala, če postavim enako vprašanje tudi tebi, kaj ima Nik tiste bele in črne pike? Isto je zelo delaven, veliko se smejeva skupaj. To mi je zelo všeč. Discipliniranje. Da. Črna pika? Črna pika. Ja, včasih je tudi trmast, ampak ne to, kaj jaz. Tako da, malo pravijo, podobne ne, stvari. Da,
če priznaš, se ti že pol oprosti, ne? V čem pa je ta njena trma najbolj tako? V plesnih korakih, da nekaj si zada po svoje ali kako nam lahko razložiš? Tako, če si včasih želima kakšno idejo vključiti v ples, pa potem imam jaz svojo idejo, pa ona ima svojo idejo, ne? Pa potem se probamo dogovoriti, ne? Pa velikokrat jaz trajam pri svoji ideji, ona pa pri svoji, pa... Saj najdemo si tudi potem vmesno rešitev, ampak smo oba dva trmasta v tisto svojo idejo, ja. Prosila sem vaju, da prinesete predmet, ki bi vaju mogoče določil ali pa nekaj podobnega, pa ne obenega predmeta, ne eden, ne drugi, nek, kako je to mogoče? Sva se malo pogovorila o tem, pa smo ugotovila, da nismo midva tak predmetni osebi, ampak sva pa našla neki... neko besedo, ki na jo v poti spremlja, se mi zdi, da, ker smo oba zelo trmasta, mi dva imamo rada, da ko nekaj, ko nama trener nekaj pove, da je to takoj potem gre. Potem zvadiš in potem takoj to gre. Ampak v plesu je potrebno veliko časa, da ugotoviš, da se v možganih to posede lepo, da potem gre to avtomatsko odplesati, ne, mi dva pa imamo rada vse takoj. Tak da... In ta beseda je? Ja, da, potrpežljivost. Moraš biti potrpežljiv. To nam v današnjem času najbrž manjka in je res beseda, ki bi jo mogoče se morali večkrat zavedati, a ne? Pri vas pri plesu dejansko na hitro ne gre, a ne? Ne. Hvala za obisko Daj parada plesa. Hvala za povabilo. To sta bila Zala in Nik, zdajle priplešajo naši oglaševalci, potem pa vas naša ekipa odpelje k energijam MTP. Matevž Česen, Tijan Čehič in Petra Raubar so letošnje poletje že četrtič organizirali intenzivni plesni seminar Summer Dance Intense. Leto se ga je udeležilo okoli 200 plesalcev iz 17 držav in dvorana v Austria Trend hotelu postaja vse premajhna za vse energije, ki jih širi trio MTP. Tridnevna poletna delavnica Tria MTP prihaja že tradicionalno na urnike plesalcev in plesalk v julijskem obdobju, tokrat med tednom. Letošnja že četrta edicija v Mint barvi je za nekatere udeležence tradicija, za druge noviteta. I saw the post of last year online on Instagram and it was amazing and my friends recommended it, so I came. Yeah. What did you get from these 3 days? I think I learned so much, like how to express myself. And like, I don't know, every routine was so different, but like, and the people are just so nice. So I think I learned like a lot about myself, but also about how others move. And it was really interesting to see like how they move and how I can change the way I move to like adapt basically to these like styles. Like for the first time, I joined that 4 years ago. So I will, this is my fourth year. And on the internet, on the Instagram, in COVID. Pač to mi je res en ful velik užitek in o tem res uživam in zato se vsak let znova prijavim, ker je tukaj res tak dober občutek, da sploh ne moram opisati. Ne samo zaradi občutka, verjetno tudi zaradi tehnike. Kaj novega se naučiš? Vedno se naučim, da vem, da več sledim klasom hitrejš, naučim se veliko novih stilov in pač to mi je ful dobro. We wanted to try something new and we were at a workshop with Tijan Čehič and we really loved him, so we wanted to experience it again with also his colleagues and we are so excited to be here and we enjoyed it to the fullest. Just love dance and I love the teachers here and the dance, I just love it. What's your answer? Probably the same. Dance is my biggest passion, biggest hobby, biggest everything basically. And also wanted to try something new. And what was something new? What did you see? What did you enjoy? Movement, technique and passion. Maybe you? What did you see? Something new for you, for your body? The different styles that I never danced before and I just liked it. Make memories and to learn a lot of new things and yeah, getting new friends. To have the challenge, because at home I train at an aerial-based studio instead of dance studio, so I wanted to have challenge and take everything here I can get as input to work on at home.
Why do you think, what is so special in MTP? I think it's the three of them that are kind of fitting together and they're putting so much work in it, and there's people from everywhere around the world that each of them brings their own little piece and we're all going to share it here. So you're going to take home a lot of inspiration from everyone. Obvezni del trija MTP pa je tudi fotografinja Tija Ažman, ki vsako leto zabeleži dogodek tudi v fotoobliki. Letos je bila v fotoakciji tudi njena hčerka Hana. V bistvu sem začela lih z MTP-jem, me je mami vzela s sabo in tako se je v bistvu vse začel. Zdaj tudi druge stvari, eni me že najamejo za kakšne fotografiranja. In ja, v bistvu zdaj sem odkrila neko strast do nekega dela, do fotografiranja in mislim, da bo tudi tako ostalo naprej. Ja. Vesela sem novih obrazov, vesela sem starih. Plesavci se, ena dekalca je bila leto že tretjič na šutingu par men. Super, noro, brez besed sem res super fajn. Nekateri verjetno kar čakajo, da pridejo pred tvoj objektiv. Pridejo že z idejo ali mogoče daš ti idejo? Ja, eni so res pripravljeni. Sem tudi eno dekeljco 14-letno fotografirala in ko sem jih hotela dati idejo, kaj bi naredila, je rekla, I have my idea. Tako da imajo, so tudi oni pripravljeni, prinesejo kakšne screenshote, ne rada, kaj kopiram, ampak če imajo željo, seveda, da bom ustregla. Ne? Sem pa letos mečkan želela tudi povedati in so tudi dekeljce, ki sem jih fotografirala, posnele videe, na katerih so govorile o tem, kako je lušta na teh fotografiranih. Zdi se mi, da je kar veliko število plesavcev, ki so morda malo prestrašeni in ne upajo, morda mislijo, da niso dovolj lepi, dovolj modeli, dovolj, da imajo ideje, ker ne vejo, kako to poteka. In so punce malo povedale, koliko je sproščeno, koliko se ne smejimo, koliko se zabavamo na fotografiranju, ni to sam, moraš biti tam pa nekaj delati, ampak je res luštano. Matevž Česen, Tijan Čehič in Petra Rauber so ob zaključku vedno čustveni, saj 200 plesavcev, ki tri dnihajo enak ritem z njimi, pripelje do sol sreče in zadovoljstva. Že včeraj na včerajšnjem klasu smo tudi malo zajokali, no, tako da seveda so sestavni del MTP, sestavni del življenja, tako da ja, evo, so bile ja. Mislim, da je bil tole naš najboljši event, tudi naši občutki tekom eventa med nami je bilo res umirjeno, res se pozna, da je tudi v Austria Trend Hotelu bilo tole zdaj že tretjič, tako da je res vse steklo kot po maslu, ohranili smo vse, kar je štimal popravili, kakšne male napakce, ampak res skoraj vse ohranili, tako da je bilo top, top, top. Mislim, da so plesavci spet uživali in nam je bila energija vrhunska, tako da odlično. Matevž, nekako ste koncipirali koreografijo, ne, od hitrih do malo bolj počasnih, pa vseeno je bil en tak dramaturški lok. Ja, vedno poskrbimo za dramaturški lok, tako da koreografije so zelo pisane, vsak mečkano doda svojega noter, tako da od počasnih do dramatičnih, commercial, jazza, moderna, tako da v bistvu pravzaprav lahko vsak dobi nekaj zase, tudi starosti primerno, probamo pomisliti pravzaprav, da imamo zelo široko publiko in probamo zadovoljiti vsakogar, ko pride. Pa res že mičken stiskamo tukaj, je bil tole skor nek maksimum že, ampak bomo še malo razmislili, iščemo, zelo nam je všeč tukaj, ampak rabimo še malo prostora, mislim. Dele imate kar eno leto časa, a ne? Ja. Morda zadevo razširimo časovno, razmišljamo, ali časovno, da bi jo malo razširali, mogoče imeli za mlajše pa starejše, da bi pa menjali dvorano, pa sej smo letos iskali, no, ampak je kar težko, no, tako da uživamo tukaj na Avstrija Trend Hotelu, tako da smo tudi hvaležni vsem iz hotela, ki nam pomagajo. Ampak drugo leto ne boste trio, ampak boste kvartet. Tako je, ja. Tako da pa malo si se zredila. Ja, ja, ja. No, dej. Pod mojim srčkom je še eno srce, tako da ja, prihaja decembra, tako da bomo ratelj kvartet, ja. Dobar timing si izbrala, ne? Se mi zdi, da je kot naročeno prišlo, čeprav jaz sem malo drugače planirala, pa mislim, da je vse ob svojem času in vse tisti čas, ki mora biti. Tako da ja, definitivno plešamo kvartetu tudi naslednje leto. Mi ti čestitamo, to samo prinaša nova čustva in novo znemirjenje, tudi vaša ekipa, po mojem, a Tijan? Ja, rabimo zdaj se še malo pomladiti vsi skupaj, mislim, da rabimo to mladosto energijo. Matevž bo pa podal staršovske nasvete. Ja, seveda, s Petro so se že izmenila, da bo imel tale otrok enega velcega strica, a ne?
Umetniški direktor Mariborskega baleta Edvard Kljuk je bil z minulo sezono izjemno zadovoljen, saj sta uspešnici Faust in Grk Zorba presegli vsa pričakovanja. Poglejte, kaj napoveduje za prihajajočo sezono. Že prvi naslov kaže, da se oziramo nazaj ali pa naprej, ali pa v mogoče trenutni situaciji in tip, profil plesalcev in solistov, prvakov, ki jih imamo. In sem izbral naslov, ki bi jim ustrezal. Nikoli še nismo imeli Plameni Pariza v Sloveniji in vem, da je kot za nalašč, za nekatere izmed naših solistov, da jim zelo ustreza ne samo predstava kot takšna, ampak so eni bravurozni momenti, v kateri mislim, da se bojo zelo lepo našli in bojo to odplesali. In tudi, kar se publike tiče, bo velik kontrast, ne? Sicer mi občasno še odigramo kakšno obstoječo klasično baletno predstavo, kot denimo Giselle ali pa Hrestač okrog novega leta. Ampak že dolgo nismo imeli premiero kot takšno. In tudi plesalci se tega zelo veselijo in z velikim pričakovanjem. Drugi naslov pa bo imel format triple ali pa celo štiri bil ali pa štiri naslovi. Že nekaj časa razmišljam in povod je dejansko projekt, ki sem ga, zadnji projekt, ki sem ga ustvarjal za Netherlands Dance Theater, nizozemsko plesno gledališče, Cluster, ki je doživel fenomenalen odziv. In drugo leto se iztečejo ekskluzivne pravice in ga lahko, želim si najprej, ker so tudi druga gledališča na vrsti, pokazati ta projekt pri nas, v Mariboru oziroma v Sloveniji. In ob Clusterju bom prenesel tudi Proof in Mutual Comfort, ki je en od, kak bi rekel, bi jaz rekel, koreografski podpis, ki je zaznamoval moj razvoj zagotovo v zadnjih 10 letih. Nadaljujemo za gostovanje. Premierno bomo gostovali v Dubaji, dubajsko opero z Carmino Burano, maja drugo leto in malo kasneje v Ludwigshafen, pomembno prizorišče za mednarodna gostovanja v Nemčiji z Pergintom. Ker sem že omenil Perginta, bo nadaljeval svojo mednarodno pot v treh gledališčih, ne? Hannover, Varšav in spomladi v Skali di Milano. In to se mi zdi taken res poseben trenutek in sem ponosen, da nekaj, kar je se tukaj rodilo v Mariboru, bo pokazano tudi v Milano. Ne, glik so se pogovarjali za Tijuano, ne, in tak je dejala, da je celo malo jezna, ker ona ni asistentka Perginta. Ne, je asistentka Carmine Burane, ki jo odlično obvlada in seveda Radio and Juliet. Tako da v tem primeru bom delal z drugimi asistenti in bojo še kakšne druge prilike za njo in za ostale. Kako ponosen pa si zdaj na Valentino? Ja, to je res fantastičen trenutek za Valentino in želim jih vso srečo za to premiero v mestu, z kompanijo, za katero je dejansko začela kot umetnica in se mi zdi to, morda je to najbolj pomemben trenutek v njeni karieri in sem zelo vesel za njo in seveda ponosen. Dosledno sodelujemo z Ministrstvom za kulturo,
pri ustvarjanju predloga za novega zakona, ne, o upokojitvi in statusa baletnih plesalcev pri nas. To bo morda najbolj pomemben korak v nadaljevanju, upam, da se bo to zgodilo še letos, kar bo dejansko postavilo nove temelje za razvoj tega poklica pri nas. To je bila parada plesa Pogovor, katerega moto je Dan s plesom je odličen dan. Plešite ponovno čez 14 dni. Lep plesni živjo, do prihodnič.